Drage obiskovalke, dragi obiskovalci. Več luči. To so morda najbolj znamenite poslednje besede v svetu književnosti, ki naj bi jih tik pred smrtjo izrekel Goethe. A kakšne luči je zares vredno prižigati? Katero temo je nujno odganjati? Zgodi se, da tema pred očmi postane nepredirna. A kdor hoče videti, zares videti, pravi Mali princ, mora gledati srcem. Veliko hujša od fizične slepote je slepota duha. Eno najboljših orodij zoper njo pa dobra prijateljica, ki se nikoli ne postara in nikdar ne zastara. Knjiga. Ta ima danes mnogo obrazov in oblik, ne le papirne in elektronske, pač pa tudi zvočno. Poslušanje daljših literarnih besedil slepim in slabovidnim predstavlja del vsakdana. Pod okriljem projekta Knjižnice slepih in slabovidnih, ki ga financirata Evropska unija v okviru Evropskega socialnega sklada in Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije, tokrat beremo v temi. Beremo, da bi videli. Prvi del našega druženja bo namenjen literaturi za odrasle, ki jo bodo z nami delili pisatelja Miha Mazzini in Andreja Skubic ter prevajalka Barbara Šega-Čeh, za današnjo priložnost vsi tudi bralci. Ob 12. si bomo privoščili 15-minutni odmor, nato pa se ponovno srečamo, z nami bodo namreč vse do enih avtorji mladinske književnosti, Dejsa Muk, Primož Suhodolčan in Matjaž Pikalo. Če dovolj dolgo zremo v temo, mogoče zagledamo kakšnega duha. Zdajle ga bomo gotovo, saj nam bo pisatelj, publicist, scenarist, v službenem času pa računalničar Miha Mazzini prebral odlomek iz zgodbe, ki jo najdemo v njegovi zbirki Duhovi. Zgodba nosi naslov Med zidovi in je bila med drugim leta 2010 uvrščena v finale Walker Percy Fiction Contest. Prosim. Ja, dober dan. Pravzaprav bi mogli tudi to bralno luč ugasiti, tako da bi jaz pojedel celo, kar se te zgodbe spomnim. Ja. Ok, v zidovih. Srečal sem jo na službeni prednovoletni zabavi. Tajnica glavnega direktorja se je prepozno spomnila na rezervacijo lokala in tako so morali za en večer preurediti kar pasažo med našima poslovnima stavbama. Na kolegiju se nihče ni pretirano razburil. Naši koledarji so bili polni novoletnih in božičnih zabav s partnerji in zanje, za stranke, sedanje in bodoče, in v svoji dolgoletni karieri sem se že naučil paradoksa. Zabava na zabavo ne pelje v zabavanost, marveč v otopelost, utrujenost in malodušje, ki meji že na depresijo. Popil sem več, kot sem bil nameraval. Ne dovolj za pijanost, a preveč za vožnjo. Nikamor se mi ni mudilo. Ni bila ena tistih sobot, ko se žena vrne svojih seminarjev in sedeva k večerji, kjer urediva finančne plati skupnega življenja, preden odideva vsak v svojo spalnico. Mlajši in predvsem po rangu nižji uslužbenci so se stisnili v pisarno pravniškega oddelka, glasneje privili glasbo, videval sem jih, kako so mimo mene odhajali ven kadit, nekateri so prišli nazaj malo širših nasmehov in dišeč po travi, ki smo jo v naši generaciji naučili prepoznavati skupaj s šolskimi knjigami. Malce starejši in zatorej že srednji menedžment so raje hodili na stranišče in se vračali svetlečih oči celo slabo pobrisanimi luninimi krajci na nosnicah. Prestar za prvo in z odporom proti drugemu sem se nekaj časa družil z ostalimi področnimi direktorji korporacije, potem pa se korakom omaknil onkraj samopostrežnega bifeja, pred stekleni zid, skozi katerega so se lesketale mestne luči. Stala je v kotu čisto ob zavesi, od katere je sprva sploh nisem razločil. Sem vas prestrašila, odkimal sem. Stopila je iz teme, prazen kozarec šampanca je stiskala med prsi. Majhne, brez nedrčka, drobni obrisi bradavič. Predvsem manjša od mene, širokih bokov, v črni obleki, ki se je delala drago, a je bilo gotovo iz ene tistih kolekcij, ki jih znana imena naredijo za veleblagovnice. Povprečnega videza za mezinec širok narastek v svetlo pobarvanih laseh.
Ne pozabljam obrazov, le včasih se težko spomnil, kje sem jih prvič zagledal. Predstavila se je in povedala, da dela kot pomožna tajnica. Eno podjetje za upravljanje z resursi, kakor se zveneče imenujejo sodobni trgovci sužnji, nam jo je posodilo pred meseci. Zanikal sem, da bi me motila in ne, ni treba oditi. Gledala so nočno panoramo, drsenje avtomobilskih žarometov po asfaltu, v stanovanjih so utripali okraski na jelkah, dosti na strešnih robov je bilo obrobljenih s svetlečimi neonskimi klobasami. Strmela sva za rešilcem in ko je izginil v daljavi, se je obrnila k meni. Ste eden redkih direktorjev, kar sem jih srečala, za katerega imam občutek, da ima še neko svoje življenje izven firme. Nisem mogel ne hotel skriti presenečenja. Zasmejala se je. Se opravičujem, preveč sem popila, žal mi je. Skretno sem ji pokazal, da je že v redu in se obrnil nazaj k oknu. Ma res. Razlik, ki so mi prišle na misel, nisem naštel veliko. Mobitel ugasnem čez noč in ne odgovarjam na e-pošto ob 3 zjutraj, če tudi ne morem spati. Mogoče še to, da hodim na počitnice. Živo mi je pred očmi ostala slika mojega večernega rituala, od tuširanja preko gretja čokoladnega napitka do branja v posteli. Ugašanje luči, obrata proti desni, nato proti levi, spet proti desni in spanje. Mogoče se motite, čeprav bi rad, da se ne bi, sem končno rekel. Gledala sva se in vprašal sem se ne bi raje poklical taksija. Včasih sem si predstavljal, da mi bo z leti želja po spolnosti ponehavala. Motil sem se. Le v odločilnem trenutku sem se vedno pogosteje potegnil nazaj, ne zaradi oslabelega libida, marveč zaradi misli. Sem sposoben prenesti še eno življenjsko zgodbo. Seks ni bil nič posebnega, mižati mi pa tudi ni bilo treba. V njej sem zaznal nekaj počasnega, mogoče celo utrujega in tisti večer sem bil precej podobnem stanju. Nisva veliko govorila in kmalu je ugasnila luč. Zaspala je pred menoj, roki sta izdrsnili iz mojih ramen, jaz pa sem strmel na vpični svetli črti obrobelih rolete in se poskušal spomniti, katera knjiga me skoraj prebrana čaka na nočni omarici. Počasi sem se izgubil v spanje in zbudila me kislina, ki je hotela kvišku. Planil sem po konci, pomislil, da bom bruhal, potem pa sem se samo dvignil z glave in se prebujen vrnil k opazovanju trakov svetlobe. V enem od sosednjih stanovanj je kašljal otrok. Nisem mogel točno določiti, od kod prihaja zvok, verjetno zgoraj ali mogoče desno. Zasmilil se mi je, spomnil sem se svojih sinov in hčere, sploh ta mala je bila zelo občutljiva in precej bolna, varuška mi je dostikrat pojamrala. Že dolgo je, odkar so šli in si naredili svoje kariere. Srečam jih enkrat na leto na božični večeri in odrasli so. Včasih pomislim, da nekje v meni ni tistega pravega stika, kot si ga predstavljam med starši in otroci, zato, ker sem bil toliko odsoten in sem zamudil edini čas, ko bližina zmore nastati. Verjetno res, saj se mi zdi, da ima žena, ki je bila prav tako vedno odsotna, isti občutek, če tudi se o tem nisva pogovarjala. A kadar berem časopisne kronike in znotraj enega dne preštejem poročila o družinskih umorih, si rečem, lahko bi bilo slabše. V globine drugega nismo segli, na sreči niti z noži ne. Otrok je kašljal tako hudo, da ga je že dušilo. Občutek sem imel, da je nekdo zraven njega, mogoče mama, in mu prigovarja, če tudi nisem mogel slišati drugega glasu. Čakal sem, da zajoka, vendar ni. Predstavljal sem si ga, kako od vročine otopelo strmi predse in se ne upa sprostiti, niti v tistih redkih trenutkih, ko ga kašelj neha premetavati. Ne vem, kako dolgo sem bedel, a otrok ni utihnil. Spremljal me je v spanec in mi sledil v sanje. Ponudila mi je kavo, vendar sem odklonil. Če že preskočim večerni ritual, jutrnjega čaja nikakor nočem. Stanovanje so jih gotovo oddali kot enosobno, čeprav je v resnici šlo le za večjo garsonjero z drobnim podaljškom, nekakšnim kvadratostim slepim črevesom, v katerega so stisnili kuhinjo. Pogledal sem preko pomečkanih rjuh na zakonskem jogiju, ki je zavzemal vsaj pol prostora in preveril, če nisem česa pozabil. Nasmehnila sem se drugemu, pojasnovanja niso bila potrebna. Utrujeni ste videti, ste slabo spali, sem smrčala. Nasmehnil sem se, jo hitro poljubil na lice, pospravil ovratnik, zapel plašč in se obrnil proti vratom. Ne, sosedov otrok je kašljal celo noč, reveš. Hitro sem stopil po stopnicah in ko sem se ozrl, me je presenetil izraz na njenem obrazu. Rad bi bil sekunde daljši pogled, da bi ga prepoznal, a nisem hotel.
Osredotočil sem se na stopnice, ki sem jih odganjal s podplati. Po dobrem tednu je eden od telefonskih klicev izstopil od rutine. Dvignil sem slušalko in nekajkrat ponovil halo, halo, v tišino na drugi strani. Tajnica 9 je pisalo na zaslončku in presenetilo me je, da me kličejo tako nizko iz hierarhije. Pred očmi je šinil njen obraz in odprl sem usta, vendar se nisem mogel spomniti njenega imena. Oprostite, rada bi vas videla. Odložil sem. Sem se zmotil? Tako visoko ne bi prelezel, če ne bi imel tega, čemur pravi občutek za delo z ljudmi. Nedvomno je bila ena tistih nizkoenergetskih oseb, ki se skozi življenje pomikajo počasi in pobudo prepuščajo drugim. Ni pa se mi zdela žrtev, ki išče nekoga, da bi jo nesrečil. Teh je precej. Najslabša podvrsta so kralji in kraljice dram, ki se v težave spustijo speljati le zato, da lahko potem okoli sebe naredijo cirkus, povzročijo solze in trpljenje, najprej svoje, nato tuje. Noseča ni. Med vožnjo sem taksista ustavil pred dežurno trgovino in šel kupiti kondome. Izsiljevati me ne more, saj se ženo za zasebno življenje drugega ne meniva. Karierne koristi, mogoče redna služba pri nas. Pobobnal sem po mizi in potem še podrgnil levo in desno kot glisavno na klavirju. Znak, da me nekaj močno zanima, pa nimam dovolj podatkov za odgovor. Čez nekaj dni je v mojo pisarno prinesla pošto. Odlagalo je pred me in v naglici šepetala. Prosim vas za en sam sestanek. Ne bojte se, nič vam nočem. Nikomur ne bom povedala. Zelo, zelo pomembno je, ampak samo zame. Prosim vas. Polistal sem rokovnik in ji določil prvi prosti termin. Sedela so v enem notranjih separejev lokalov, v katerem sem se včasih ustavil, kadar se hotel dan še malo podaljšati. Oba so naročila čaj, ona zeliščnega, jaz zelenega, vendar brez kofeinskega, saj knjiga, ki sem jo ravno bral, ni bila tako zelo zanimiva, da bi z njo preživel pol noči. Ni vedela, kako naj začne. Zdelo se mi je, da je shujšala in podočnjaki so izstopali na bledi koži. Kaj narobe, sem rekel, kolikor sem mogel nežno. Hotel sem dodati denar, pa sem se ustavil. Rada bi, da bi spet spali z mano. Samo še enkrat, pa nikoli več. Samo še enkrat. Vrečk sladkorja ni stresla v čaj, marveč jih je mečkala v rokah. Zrnca so se trla in zvenela kot drsenje kače po smirkovem papirju. Ušel mi je kratek, bolj presenečenje kot smeh. Zakaj? Dolgo ni zmogla začeti, vrečka se je izcefrala v rokah in kristali so se ji posuli med prsti. Rekli ste, da je otrok kašljal celo noč. Ja, sosedov otrok. Kako to mislite? Verjetno, ne vem. Nobeden od sosedov nima otrok, po večini so upokojenci. V zadnjem tednu sem obiskala vse, pod raznimi izgovori, pa vprašala, če so imeli otroka na obisku. In niso. In? Tudi slišali niso kašljanja. Oprostite, res vas ne razumem. Rdeče oči, zaripla lica, belina kože, tresenje prstov. Mogoče je nora? Takoj potem ne morem poklicati svojega odvetnika in ga povprašati, kako se uredi nalog o prepovedi stika. Oprostite, se je šla s prsti skozi lase, kaj si morate misliti o meni. Poskusite se predstavljati, da bi bile na mojem mestu. Kaj bi si mislili vi? Prekimala je, prehitro, premočno. Pred 3 leti je moj sin zbolel. Star je bil 14 mesecev. Klicali so iz vrtca, dobil je vročino, ne zelo visoko, zato je lahko počakal, da sem končala službo. Zvečer je začel kašljati in kašljal je vso noč. Vročina je rasla, klicala sem dežurnega zdravnika, rekli so naj mu dam tableto proti vročini, pomagala je, le kašelj je ostal. Našla sem sirup, rok trajanja je bil še v redu, malo je pomagalo, a ne zares. Celo noč se je mučil, proti jutru pa se je umiril in zaspal. V spanju je prvič zajokal, tako milo, tako žalostno, trgalo mi je srce. Objela sem ga previdno, da se ne bi vzbudil in ga poljubila na lice. Potipala sem mu čelo, vročina je padla. Odmaknila sem se na svoj del postelje, se zahvalila Bogu in zaspala. Zbudila sem se sredi dneva, še kar je spal. Vstala sem, čisto potiho sem skuhala kavo zase in čaj zanj. Sedela in čakala. Potem nisem mogla več odtrgati pogleda od rjuhe, ki ga je pokrivala. Strah je lezel vame. Nikoli poprej si nisem mislila, da ga je lahko toliko. Ne, saj ne more biti res, premika se, seveda se premika, diha. Dolgo sem zbrala poguma.
Ko sem skočila, sem bila v par korakih pri njem, ampak po vršičkih prstov, da ga ne bi zbudila. Dala sem mu dlan na čelo in bil je leden. Prepognila se je in se med jokom s čelom butnila ob mizo. Droben glas v meni je rekel, da ni moja stvar, da je bila samo enkratna avantura, saj lahko vstanem in grem. Odprl sem usta, da izrečem sožalje, zazdelo se mi je tako bledo in nepomembno. Spomnil sem se njenega obraza tisto jutro, ko sem hitel po stopnicah. Malo prej sem mi povedal za kašljajočega otroka. Kaj lahko? Prekinila me je. Edino vi ste ga slišali, edino vi. Pridite, spite z mano, naj ga slišim tudi jaz. Samo njega sem imela, samo njega v vsem življenju, samo z njim sem začutila bližino, ko sem mislila, da sploh ni mogoča. Še zadnjič naj ga slišim, prosim, še zadnjič, da se poslovim od njega. Gledala sva se in po glavi mi je rojilo 1000 razlag, vse logične in verjetne. Nihče mi še nikoli ni gledal s takim upanjem in se mi je izročal. Prikimal sem. Jutri. Odpovedal sem vse sestanke in se zaprl v pisarno. Spet in spet sem poskušal obnoviti trenutke med tem, ko sem doumel, kaj hoče od mene in mojo prevolitvijo. Mešanica telesnih občutkov in slik se je spajala in menjala prehitro, da bi jih oblikoval v besede. Razum lahko ujame le ostanke čustev, na kar se samo zadovoljno hrani z njimi, kot bi dobil glavno jed. Obstala je možnost, da se je zmešalo od bolečine in to sem bil sprožil sam s svojimi sanjami o košljajočem otroku. Prepričan sem bil, da tedaj nisem sanjal. Odkot je prihajal glas? Bolj sem o njem razmišljal, bolj čutno vse navzoč se mi je zdel. Je bil otrok res kje na obisku? Bi sosedje lagali? Čemu? Je zvok prineslo oddaleč, a kako je lahko zvenel, kot bi bil povsod okoli naju? Zakaj sem jim tako hitro obljubil? Obstajajo uspešni poslovneži, ki se hvalijo z analizami, ki so jih naredili in proučili pred odločitvijo, a menim, da lažejo. Ko proti športniku leti žoga, nima časa za računanje kotov in parabol od boja. Tudi poslovnež začuti odločitev v trenutku, ves preostali čas pa porabi za njeno razlaganje in opravičevanje. Po celem dnevu sedenja v pisarnu še nisem prišel do vzroka. Razmišljal sem o tem, da moje družine na srečo ni doletela smrt. Nobene vojne nismo doživeli, nič nam ni manjkalo, nihče ni umrl, a bil holo bolan. Zasel sem s pogledom po usnjenih sedežih, po hištvu iz mahagonija in dragem plašču na obešalniku. Nato njene oči pred seboj večje od prenatrpenega stanovanja za njenim hrbtom. Ena noč, to je najmanj, kar lahko dam tujcu. Zavlačeval sem s prihodom. Po službi sem šel na večerjo in v kino, nato na sprehod, ki naj bi bil dolg, pa je hitro postal gneča nakupovalcev, ki so komaj vlačili polne vrečke, se izogibali božičnim jelkam in slabo maskiranim božičkom, ki so jim prospekte tlačili kar med nakupljeno. Kmalu sem odnehal in se počasi priril nazaj do avta. V prtljažniku imam vedno spravljen majhen potovalni kovček z vsem najnujnejšim za nekaj-dnevno odsotnost. Tudi ona me je pričakala v službenem kostimu in vikala me je, kot bi hotela poudariti neosebnost najnega odnosa. Vprašala je, ali bi kavo in potem sama odmahnila z roko, češ saj nočem dolgo ostati buden. Imate mogoče čaj, sem me vprašal. Po dolgem brskanju je našla škatlico kamilic in sprejel sem skodelico, četudi me je okus vedno spominjal na otroške bolezni. Njen parfum je bil preglasen in ko se je premikala, je zamujal za njo. Vsak njen gib je odražal silen trud in strah, da bi kaj storila narobe. Gledala me je z velikimi očmi in si komaj upala dihati. Ne skrbite, ostal bo, sem jo potolažil in za trenutek pomislil, da bi jo prijel za roko. Zagledal sem svojo dlan, kako se je privzdignila z mize in rahlo razprla, zazdelo se mi je nedostojno, bal sem jo dotakniti, pritisnil sem kožo ob hladen furnir. Opazila je gib in zašepetala, če si želite seksa, ne. Ramena so se ji rahlo sprostila. Po zidovih je viselo nekaj slik njenega otroka, ena iz časa tik po rojstvu, nikjer očeta. Poskušal sem se spomniti, če sem katero videl po novoletni zabavi. Zagotovo ne, je pa res, da so se bolj ukvarjali drug z drugim. Ko je morala na stranišče, sem dvignil enega izmed okvirjev in pogledal, ali je mogoče odtenek zinu drugačen. Nisem se mogel odločiti, bistveno gotovo ne. 3 leta so premalo za kaj takega. Verjetno je slike pospravila, preden šla na zabavo, saj se ni hotela sama vrniti z nje. Sedel sem na stolu, pil kamilice in se je ugibal njenim očem. Otroških igrač ni bilo nikjer.
Mogoče sem predolgo obstal pred eno od otrokovih slik, sedel je na sankah v debelem rdečem pajacu. Rekla sem si, da moram začeti znova, ampak po čem takem ni novega začetka. Čutil sem, da moram nekaj reči, iskal besede, obupal, potem pa povedal kar naravnost. Ne morem si zares predstavljati tega, o čemer govorite. Na srečo mi nikoli ni doletela taka izguba. Zaskrbelo me je, da sem bil pregrob, a se je skoraj da nasmehnila. Prebrala sem v letnem poročilu, da imate že odrasle otroke in ženo. Se vam ne povzročam problemov. Odkimal sem. Včasih so nama pogledi ušli proti stenski uri. Kazalec je že dodobro zapustil 11. Polnoč, a čakava polnoč, sem si rekel sam pri sebi. Ali pa ne veva, kako bi lahko izvedla vsak svoj večerni ritual. Če sem se spomnil svojega, narejen je bil za samega, mogoče osamljenega človeka. Kje je moj čokoladni napitek, kako naj v njeni prisotnosti grem v kopalnico, da gram ustno vodico, kako naj v postelji berem knjigo, se 3-krat obrnem in zaspim. Kaj počne ona v večerih, ko je sama? Kaj naj res to gledam, imam do tega sploh pravico, do teh banalnosti, ki nas zazibljajo občutek varnosti. Pogledal sem skozi okno, okraski čez ulice, vmes tisoče stanovanj, povsod izvajajo rituale, ki nam dajo občutek nespremenljivosti, občutek, da smo, da bivamo. Najbolj strašno pri misli na lastno smrt je zavedanje, da je močnejša od slehernega rituala. Oprostite, gremo v posteljo. Pogledal sem proti polovici, na kateri sem ležal pred dobrim tednom in spreletela ste me gnus in groza, spletena tako gosto, da jo nisem ločil. Predstavljal sem si plasti teles na istem mestu, njeni prejšnji ljubimci, potem pride otrok, umre, pa znova ljubimci, tudi moje telo in vseh teh ljudi sem le jaz nekako našel vez z otrokom, njegovo bivanje in smrt na tistem koščku postelje sta se prekrila z mojim obiskom. Kako moram nocoj, ko vem vse, spet ponoviti stik? Zagledal sem pogreb svojega očeta, nekaj let kasneje še maminega, najprej nisem vedel, čemu v tistem trenutku, tam. Potem pa sem se zavedal, da stojim nad posteljo z istim občutkom, kot se stal nad krstama, ko so jo dokončno zapirali, z občutkom obžalovanja, ki mi je ožemal dušo. Pokrov pada čez človeka, s katerim smo bili narejeni, da si najdemo stik, a si ga nikoli nismo. Prikimal sem, da čas je bil za posteljo. Nekaj časa sva prepuščala vstop v kopalnico drug drugemu, nato se je uklonila in odnesla pižamo s seboj. Slišal sem, kako se trudi biti čim tišja in ko je odpirala vrata, je stekla pod odejo, oblečeno najbolj ohlapno enobarvno pižamo. Gledal sem jo v ogledalo in se spraševal, kaj počnem. Ležala so vsak na svoji polovici in strmela v navpične špranje svetlobe. Oči so se mi že zdavne privadile na temo, gmoto omare z njenimi oblekami na levi, zraven hrib televizorja. Zvoki mesta, oddaljavi avtomobili. Enkrat je nekdo šel po ulici in se drl letošnjo božično uspešnico. Občasno rešilci. Ko bom zaslišal raznašalce časopisov na njihovih mopedih, potem bo jutro blizu in odidem, sem si obljubil. Spomnil sem se, kako zelo sem si želel moped, ko sem bil otrok in se tudi sam celo leto raznašal časopise s kolesom, preden sem nabral dovolj denarja za star in hudo rabljen model. Nasmehnil sem se po nosu, v živem občutku premečkane gume na ročajih, obračanju zapesta, ko sem dodajal plin, vožnji cesti, ki je drvela pred menoj, sunkovito sem dvignil glavo. Nekje je kašljal otrok. Sem zaspal. Kljub skoraj metrski razdalji sem čutil, kako se je njeno telo napelo. Ne spi, ga zdaj sliši. Kašljal je, lovil sapo, se davil. Kurja polt je legla čez me kot val. Mravljinci so plesali na koži in moral sem zavestno umiriti dihanje in si reči, to si ti, tvoj strah, tvoje telo. Nič, kar pravijo o duhovih, se zdaj ne dogaja. Soba je še naprej topla, nobenega gomazenja za vratom ne čutim. Otrok je zahropel in komaj ujel dih. Kaj je šepnila. Ne slišiš? Previdno je vzdignila glavo. Kaj? Kašlja. Ne norčuj se iz mene. Zgrabila me je za ramo in okamenela. Otrok je kašljal. Počasi je odmaknila roko, držala jo nad mano, nato se me je spet dotaknila. Moj bog je dahnila. Kot antena si, slišim ga le, če se te dotika. On je, on. Obrnila se je na bok in tudi jaz sem se zasukal. Prosim, dovoli, da ga res slišim, prosim. Iztegnil sem roki in jo potegnil v objem. Oklenila se me z vso silo, njeni roki sta me zvezali, nogi zaklenili, telo je rinilo vame, se z menoj spojilo z močjo, za katero ne bi mislil, da jo je kdorkoli sposoben. Prav sem, da se atomi ne morejo zares takniti,
ker je med njimi vedno prazen prostor, a tisto noč so moje kosti pokale in dihal sem lahko le v ritmu z njo. Njene solze so se hladile na mojem vratu, z vseh strani so naj obkrožile votline bloka, stanovanja z osamljenimi telesi, med nama pa ni bilo prostora niti za misel, marveč le za jok otroka v meni.